Pred dnevi si ponovno popravil osebni rekord na 222 cm, mogoče kakšna beseda o tem? Prejšnji vikend v Novem mestu so mi res ratali dobri skoki in bi šlo lahko tudi višji, če bi imel prej manj skokov, ampak ni važen. 222 je definitivno zelo dober rezultat in sem res zadovoljen. Letos kažeš za res izjemne predstave. Kakšni pa so še cilji, kako visoko še želiš v letošnji sezoni? Ja, za september bi lahko računal tudi tam okrog 225, če bom v redu pripravljen in če mi bo šlo na tekmah, tako da se pustimo presenetiti. Kje te bomo v nadaljevanju sezone še lahko videli? Naslednjo soboto v Gemoni na skakalnem mitingu, potem pa 29. avgusta mislim, da v Velenju na mlajšem mladinskem državnem prvenstvu. Za naprej si pa še nisem splaniral, tako da bomo takrat vedeli.